Uči se, bodi priden, imej lepe ocene, pridobi si visoko izobrazbo, ker potem te bo čakala služba. A kaj, ko v času naše največje gospodarske krize, ki se je začela leta 2008, to za mnogo mladih ni bilo dovolj, ker do služb tudi po uspešno zaključeni fakulteti v svoji stroki niso mogli. Kakšno težo nosi ta situacija, zelo dobro pozna tudi učitelj likovne umetnosti Aljaž. Pedagoško fakulteto je zaključil ravno v času krize, takrat, ko država ni zaposlovala javnih uslužbencev. Čeprav se sam sprva s to situacijo ne sprijazni, hitro ugotovi, da je to realnost. Takrat sem poskušal vse, da bi dobil neko redno zaposlitev. Iskal sem zaposlitev na vseh možnih forumih, na Facebooku, na Zavodu za zaposlovanje, pošiljal sem prošnje. Poslal sem 180 prošenj, na katere ni bilo nobenega odgovora, pozitivnega. Bil sem se pripravljen odseliti, delal bi kjerkoli v Sloveniji, ampak ni bilo možno. Dobiš tak občutek nemoči. Rad bi delal, veš, da si sposoben za delo, pa tega dela pač ni, ne. In v tistem trenutku, ko bi se zanj in za mnoge druge mlade v Sloveniji moralo začeti novo življenjsko obdobje, se vizija prihodnosti spremeni le v lep spomin na njegovi steni. On pa postane brezposeln. To je problem, ki vpliva na vse vidike tvojega življenja. Vsak strošek, ki se poraja, moraš o njem razmisliti. Recimo pride položnica za telefon, pa moraš razmisliti, kako boš jo plačal. Se pelješ na razgovor za službo, pa moraš razmisliti, kako boš plačal bencin. A pa bi se rad ukvarjal s kakšnim športom, pa moraš razmisliti, na kak način boš prišparal za športno opremo. In dansko je ta problem vtkan v tvoje življenje ves čas in ni prijetno. Aljaž se sprijazni, da njegova prva zaposlitev morda res ne bo takšna, kot si jo je predstavljal kot mlad študent. A odloči se, da na njo ne bo čakal, ampak si jo bo ustvaril sam. Poveže se s prijateljem Miho, diplomiranim pravnikom, ki ravno tako kot on že dalj časa ne najde zaposlitve. 3 leta nazaj se, brez da se pozanimata, kaj je podjetništvo, vržeta v iskanje prave ideje. Njuna prva ideja? Delala bosta ovitke za cigarete. A potencial te ideje se hitro izkaže. Dejstvo. Ovitke za cigarete dela že marsikdo. Pa tudi grde fotografije za odvračanje od kajenja na škatlicah za cigarete pridejo šele čez nekaj let. To ima da vedeti, da iz te ideje ne bo nič. Zavesta se, da bosta morala izhajati iz tistega, kar poznata in kar ima je na voljo. Takrat pomislita na slovensko tradicijo. Čisto naravno je bilo, da pomislima na med. Saj je dedek v bistvu, kar sem bil majhen, se ukvarjal s čebelarstvom. Poleg tega je bil tudi predsednik čebelarske društva v Slovenski Bistrici. In od nekdaj smo imeli med pri hiši in tudi ostale čebelje pridelke. Tako da je bila to neka naravna posledica temu, da smo se mi odločili, da bomo nekaj v zvezi s tem področjem razvijala. In tako prideta do svoje druge poslovne ideje. Odločita se, da bosta izdelovala naravna mazila na osnovi propolisa. Ako s svojimi mazili stopita na trg, ugotovita, da pa tokrat nista pomislila na nekaj drugega. Na izkušeno konkurenco. Tukaj vesta, da res nimata možnosti. A v tretje gre rado, pravijo. Zato Aljaž in Miha verjameta, da sta z naslednjo idejo našla zlato jamo. Delala bosta med z zlatom. A hitri izračuni pokažejo, da se kalkulacija ne bo izšla. Ko pa sta nad medom skoraj da že obupala, se ob pravem času k njima s skodelico čaja in paketom medu prisede prijateljica Pija. Prijateljica Pija si je želela posladkati čaj z medom in se je pri tem vsa popackala. Vsak od nas ima to izkušnjo, da se je kdaj popackal z medom in vemo, kako je to neprijetno. Problem nepraktične embalaže medu je tako velik, da ga je vredno rešiti, pomislita. Nekega dne ima ideja, kako pride na mizo sama od sebe. Čisto na ključe sva prišla do rešitve. En dan sva sedela na limonadi in midva si limonado sladkava z medom, kot pač vse. Ne? In poleg limonade sva dobila tudi slamico. Torej je bil na mizi med in slamica. In sem pa pomislila, zakaj pa
da bi to dvoje združila. In tako je nastala ideja o tem, da bi mogoče pa med lahko napolnila v slamico in bi to bila nova embalaža. Najprej izbereta najkvalitetnejšo vrsto medu iz Podravske regije. Nato se posvetita embalaži. Slamico zavarita na obeh straneh in ko mislita, da sta ta problem rešila, svojo iznajdbo odideta v kavarno prijateljice pije. Produkt vključi v ponudbo svojega lokala. A prvi uporabniki pokažejo, da pa na nekaj le nista pomislila. Predstavljaj si, da si gostinec, pa moraš vsakemu gostu, ki naroči čaj z medom, odrezati to slamico za škarjami. Verjetno ne bi bil gostinec najbolj vesel, ne? Zato smo mogli najti eno bolj primerno, bolj priročno rešitev. Miha in Aljaž sta se odločila, da bosta rešila problem nepraktične embalaže medu. Upata, da bosta rešitev našla na spletu, zato naredita prvo raziskavo. Rešitve sicer ne najdeta, najdeta pa podatek, da obstaja Američan, ki izdeluje enak produkt kot je njun. In s prodajo slamic z medom je zaslužil že več kot milijardo. Takrat pomislite, da je vredno najti rešitev in če jo najdeta, lahko postaneta milijarderja. Drugi del slamice smo hotela zapreti tako, da bo ostal neprodušno zaprt, da bo ostal čist in da se bo preprosto odpiral. Iskala smo različne rešitve za to, kako bi to slamico zatisnila. Ena ideja je bila recimo zamašek, vendar je ta prepogosto padal iz slamice in ni tesnil slamice. Druga ideja je bila sponka, ki je tudi rada padala dol, tako da smo dlje časa razmišljali in iskala rešitev za ta del. Potrebnih je bilo kar nekaj poskusov, da sta prišla do najboljše rešitve za njun produkt. Vrh slamice sta prepognila, tako da med ne uhaja ven. Ta del pa sta prelepila z nalepko. Svoj novi produkt imenujeta Medenka. Zadovoljna z rešitvijo naredita prvih nekaj kosov in jih odneseta pije. Njun produkt takoj ponudi svojim strankam. Za Miho in Aljaža je to prvo naročilo pomenilo potrditev, da imata končno v rokah produkt, ki ga nekdo želi kupiti. Zato je bilo logično, da ga ponudita še drugim lokalom. Na začetku si malo nesiguren. Ne veš točno, če imaš dobro idejo, s katero boš prepričal. Ampak, ko dobiš prvega, ti malo zraste samozavest, pa potem, ko dobiš drugega, tretjega, četrtega, potem pa veš, da že imaš dobri izdelek. Še nedavno brezposelna Aljaž in Miha doživita tisti vznemirljiv občutek, ko se njun izdelek prvič znajde v rokah zadovoljnih strank, ki zanj plačajo. V tistem trenutku sta polna optimizma, saj verjameta, da je to prvi korak proti poslu, ki jima bo omogočal preživetje. Ful je fajn, ko recimo dobiš na telefon sporočilo, pogledaš pa vidiš, da je dejansko kolega v Mariboru pije kavo ali čaj in je zraven dobil postreženo tvojo medenko. In bila kar ponosna. Začela sta s prodajo medenke kot sladila ob čaju. Prodaja je v tistih hladnejših mesecih leta stekla, a kmalu jo je podjetniška pot peljala do novega izziva. Pride poletje in čas je za osvežilne pijače. Ugotovita, da je medenka sezonski posel. Medtem, ko smo prodajala te medenke v gostinskih lokalih, nam je najbolj presenetilo to, da so otroci izrazili željo, da bi jedli te medenke. In tako po naključju odkrijeta, da ima njun produkt prav poseben segment kupcev, ki pa niso odvisni od letnega časa. Otroci so zahtevni kupci in samo zabavna embalaža ne bo dovolj. Zato se odločita, da bosta medu dodala različne okuse. Ker pa vesta, da je med najbolj zdrav naraven, mu nikakor nista želela dodati umetnih arom. Rešitev najdeta. Dodala bosta liofilizirano sadje. Liofilizacija je postopek obdelave, pri katerem sadje obdrži kar 97% vseh vitaminov in mineralov. V medenke kot sladkarji se združita tradicija slovenskega čebelarstva in pa ta trend zdravega prehranjevanja. Ljudje vedno več dajo na zdravo prehrano, vračajo se nazaj k naravi. V bistvu nam je šel nasproti ta trend, ki je trenutno prisoten. Zavedata se, da če želita zagotoviti ponudbo za tako velik trg potencialnih kupcev, potrebujeta veliko večje proizvodnje prostore. Ker sta začetnika v podjetništvu in lastnih sredstev nimata, se obrneta na občino v njunem domačem kraju s prošnjo po najemu praznega prostora po simbolični ceni.
po vseh težavah, ki smo jih imela na tej poti, smo še na občini naletela na gluha ušesa. Saj smo od njih želela nek prostor, v katerem bi lahko izdelovala te izdelke, ampak so rekli ne hvala. Ker ne želita, da njuna Medenka postane še ena izmed neuspešnih zgodb, vesta, da potrebujeta investitorja. Obrneta se na klub poslovnih angelov in se dogovorita za sestanek z Damjanom Vebrom. Ko sem jaz ti sprobil top shit, na kar sem rekel, nač s temi fanti se moram dobiti, da v bistvu z tega prototipa dobimo en končni izdelek in potem s tem izdelkom probamo na trgu. Damjan v Medenki vidi potencial. Odloči se, da ne samo, da bo financiral vse stroške razvoja, ampak bo pomagal tudi svojimi izkušnjami. Z njegovo pomočjo tako izpopolnijo embalažo, naredijo dolgoročne plane in tako so pripravljeni na vstop na trg. Naslednji korak je, da Medenke približajo ciljni publiki, otrokom. Navežejo stik z vsemi slovenskimi osnovnimi šolami in jih prosijo, da sprejmejo brezplačne Medenke za vse prvošolčke v državi, da jim tako polepšajo prvi šolski dan. Na akcijo se odzove 250 šol, Aljaš in Miha pa zavihata rokave in v majhni proizvodnji izdelata kar 12 500 Medenk. To je bil za nas največji projekt do zdaj. En mesec smo garali dan in noč, da smo proizvedli Medenke, da smo jih spakirali in da smo jih potem tudi uspešno poslali. Akcija doživi velik medijski uspeh. Naslednji dan je v svojo oddajo povabi Denis Avdić. Njuna ideja se predstavi v časopisu Delo, o njima pa napišejo tudi obsežen članek v lokalnem časopisu. Fanta v intervjuju pojasnita, da se morata svojo poslovno idejo znajti popolnoma sama. Lokalna skupnost pa ima ne nudi nobene podpore. Ko članek naslednje jutro konča na mizi župana Slovenske Bistrice, ta takoj dvigne telefon in stopi v kontakt z njima. No, včasih se zgodi seveda, da prava ideja ne pride na pravi naslov. Jaz v jutru vedno najprej preverim seveda po medijih, kaj se dogaja v našem okolju in na tak način sem naletel tudi na to idejo, videl, da je potrebna pomoč ravno v tem delu na način, kot mi pomagamo, torej zagotavljanje nekih začetnih prostorskih pogojev. Važno je, da se stvari štarte, da se kdo tudi iz tega kaj nauči, no v tem primeru ne je pa zgodba takšna, da se je pokazalo, da je to točno to. Ne. Imate pravo svežo idejo, ne, ki ne nazadnje že kaže rezultate. Akcija je bila odmevna, a od 250 šol nista dobila niti enega naročila. Tako se zavesta, da je najbrž edina pot, da Medenka doseže otroke, tako, da jo ponudita velikemu trgovcu. In za ta korak se pojavi idealna priložnost. Štartaj Slovenija. To, da smo pristali v oddaji Štartaj Slovenija, to nam je bil nek cilj, ta prvi cilj, ki je osvojil. Nadgradna tema, to je pa odskočna deska, da bomo pokrili celotno Slovenijo na del prepoznan brand in ta brand širal praktično po celi Evropi. In potem naprej na druge trge. Azija, Amerika in tako naprej. Sedaj so pred trenutkom, na katerega so čakali. Čas je, da izvedo, kakšno je prvo naročilo, ki ga bo Spar od njih v celoti odkupil. Danes je veliki trenutek resnice. Danes vemo, kakšne količine bojo naročili. Gremo kar. Gremo. Prva naročilna količina bo 10 tisoč. 10 tisoč samo svetličnega medu. Potem imamo jagode 6 tisoč, cimeta 9, pomaranče 8 in skupaj, to, kar ste želeli slišati, 33 tisoč kosov. 33 tisoč? Miha, ti veš, kak je cime za to? Ja, ni hec. Ja, ni hec, ja. Če skozi govorim, da ni heca, fantje. To smo čakali, bistvo, tako da. Bomo mogli delati. Tako sta prej brezposelna Aljaš in Miha končno postala podjetnika. Šele sedaj ima Medenka začenja prinašati zaslužek. A poplačilo za trud se ne meri samo v denarju. Je to ena taka ful potrditev, ful si vesel in ponosen, da si ustvaril nekaj, kar v bistvu ljudje iščejo in želijo. In to je en tak fajn trenutek, ko se tega zaveš.